Danes bomo delali vegansko juho z brokolijem in serom. Zdaj, ser in vegansko ponavadi ne gre najbolj skup, ampak mi bomo zrihtali tako, da bo šlo. Juha je fantastična in dajmo kar začeti. Po moje boste večkrat naredili. Brokoli najprej operemo, potem ga pa takole na tak lušten način razrežemo na cvetke. Da ne bomo zgubljali časa s kuhanjem brokolija, ga bomo dal kar v pekač, polili z olivnim oljem in dal v pečico za 20 do 25 minut na 200 stopinj Celzija. Pri tem receptu je res pomembno, da uporabimo pivski kvas, ne pa suhega ali pa aktivnega ali pa svežega. Jaz sem to enkrat naredil, sem dal svežega noter v tako vegansko sirnato jed in me je potem cel dan napenjalo. Pivski kvas je drugačen od suhega ali pa aktivnega v tem, da imam noter mrtve kvasovke. Dodan jih ima ful oziroma vsebuje ful B vitaminov in ima res tak fin, globok okus. Veganskim in drugim jedem doda tako sirno noto, jaz bi temu rekel, da ima tak lušten umami priokus. Tega uporabimo v vseh receptih, v omakah, v juhcah, kjerkoli že. Skratka, suh, pivski kvas. Zdaj se lotimo pa osnove za juho. Najprej narežemo čebulo in jo popražimo na olivnem olju. Dodamo še nasekljan česen in ga prav tako popražimo. Ko čebula in česen zadišita, dodamo še na drobno narezano korenje. Tudi tega nekoliko popražimo, potem je pa čas, da pripravimo blender. V blender dodamo namočene indijske oreščke, pivski kvas, popraženo zelenjavo, vse skupaj zalijemo še z zelenjavno jušno osnovo in splendamo do gladkega. Našo kremasto serno juho zdaj vlijemo nazaj v lonec, iz pečice vzamemo pečen brokoli, ga dodamo v juho, še začinimo po okusu in naša serna veganska juha je pripravljena. Serna pa zato, ker smo z dodanim pivskim kvasom dobili tak fin, serni umami okus. Uživajte in dober tek!